Živjo, lepo pozdravljeni na drugi Kozmo konferenci. Jaz sem vesela, da ste se zbrali v takem velikem številu. Sicer fanta, mislim, da benga ne vidim, ne? Dobro, razen tehnika, pa tako v redu, no. Je bil že kdo lani na Kozmo konferenci? Ja, super, odlično. No, tako kot veste, se bomo tudi letos združili do večera. Živjo, Nataša, nisem te uspela prej pozdraviti. Do večera, torej na okroglih mizah in predavanjih, na koncu pa se bomo malo sprehodili po Kozmo tržnici. Naši sponzorji imajo tudi za vas super nagrade, tako da se splača malo pogledati. No, kot veste, je letošnja tema Kozmo konference takšna, kot sem. In ja, ker nimamo te čarobne palčice, ne, da bi nas kar čez noč spremenila to, kar smo, in ker konec koncev na koncu itak ugotovimo, da je najboljši, da smo mi najboljša verzija sebe in da je najboljše, da se kar sprejmemo take, kot smo. Sicer se seveda vsi zavedamo, da v današnjem času je to težko, zaradi poplave družbenih omrežij, teh popolnih fotografij in popolnih življenj. In zato smo se skupaj s Kozmom odločili, da celotno konferenco posvetimo temu, da vam pomagamo najti same sebe. Tako. Sicer sem hotela povabiti prvo damo Kozmopolitana sem, ampak pravi, da bo pol prišla, ker bo gostja na eni okrogli mizi. Tako da bomo kar začeli s predavanjem, ki ga bo pa otvorila Irena Deželak. No, Irena je bila že lani na Kozmo konferenci, imela eno odlično predavanje, namreč ona je ena izmed najboljših predavateljic in večino svojega življenja, poslovnega življenja preživi z ljudmi, dela za ljudi. In v zadnjem času se ukvarja pa predvsem z enim takimi posebnimi programi, ki pa jih uporabljajo tudi v NASI in sicer za usposabljanje, urjenje svojih ekip. Tako da bo to predavanje povezala tudi s tem in zaupala nam bo še svoj moto, being me is enough. Irena, če to posloveniva, jaz sem dovolj, kaj tazga bi šlo? Včasih še malo preveč, a ne? Evo, Irena Deželak. Dobar dan. A tole dela? Ok. Najprej prav hvala lepa za povabilo organizatorjem. Meni je tako všeč, da prijem takole med same ženske. Tako da fantov imamo res bolj malo, ne tam ne dva, trije tehniki, se mi zdi, da ženska energija je tako nekaj čist posebenega. Lansko leto smo se pogovarjali o do uspeha, pogovarjali smo se o ciljih, pogovarjali smo se o tem, kaj je potrebno narediti, da uspemo. In ko so me letos poklicale, punce iz Kozmopolitana, in so rekle, joj, letos bi se pa nekaj o samopodobi pogovarjal. Sem rekel, wow, koliko je to dober, ker to je pa temelj, to je pa tam spodaj. To je pa še bolj pomembno za doseganje nekih poslovnih ciljev. Tako da zelo sem vesela, da sem z vami. Pa ženske, veste, to je tako lušten. Nič, kaj dosti se ne bom sekirila, ker če se mi štumfi strgajo, me boste razumeli, ker vam so se tudi že kdaj, ne? Pa danes vam še eno tako posebno srečo, ker, a ste prijateljice povabile? A so prijateljice z vami? So? Ok, ne? Jaz imam tudi svoje dve prijateljici sabo, malo za podporo, ker verjamem, da tudi če se zložim po tem levodru, boste na koncu rekli, itak je bilo the best, se si hotla tako narediti. Tako da, krasno. Ajda, Irina, živjo. Pa tri punce, naše vse tri. Hčere smo pa tudi že samo pripalali. Tako da podmladek je tudi tukaj in se mi zdi nekak ne, tak ta prav način, da so tele stvari zapalane. Ok, samo podoba. A začnemo čisto, kjer se čisto vse začne. Pri definiciji. Samo podoba. Če si pogledate slovar slovenskega knjižnega jezika, noter piše točno tole. Samopodoba je skupek predstav, mnenj, ki jih ima človek o samem sebi, zlasti glede svojih lastnosti in sposobnosti. Ok, to je definicija, to je teorija. Kaj pa praksa? Kaj vam mislite, kako pa je z našo samopodobo v praksi? Imamo dobro samopodobo? Imamo slabo samopodobo. Kdo pravzaprav, odkje pravzaprav samopodoba sploh izvira? Kaj mislite, odkje samopodoba izvira? Lahko sodelujete, ok? Odkje samopodoba izvira? Kaj bi rekli? Odkje?
A je to kakšen spričeval, ki ga dobiš v šoli, a je to, odkje to gre? Iz dogodkov, ok. Iz kje še? Iz sebe, ok. Aha, kako ste rekli, nisem slišala, pardon. Iz dosežkov, bravo. Ne? V resnici temelji samopodobe izhajajo, če zdaj zelo strokovno pogledamo, mi pridobivamo svojo lastno podobo na podlagi povratnih informacij nam pomembnih ljudi. Se pravi, na podlagi povratnih informacij nam pomembnih ljudi. Pa začnimo na začetku, ker smo bili majčkani. Kdo so bili nam najpomembnejši ljudje? Starši, bravo. A ne? Pa braci, pa sestrce, pa babice, pa se pravi primarna družina. Povratne informacije, ki smo jih takrat dobivali v sebi, so vplivali na to, kako smo se takrat počutili. In če bi še zelo en vrtec nekam pogledal tam 3-4 letnike, kakšni so? A so nasmejani? A si upajo vse? A znajo vsako risbico narisati? Perfektno! A, ne? A znajo vsakega unga ješka sestaviti, ker zdaj le bo prišla teta jesena, veste, pa bojo nekaj noter špikali, nekaj kalč, ne vem, kako že delajo. In potem si čudovit izdelek prinese, ki je to kviga vaga, da bo pomagi. A ne? Ampak lej, koliko sem lepo naredila! A ne? Se pravi, njihova samopodoba, ki se kreira na podlagi povratnih informacij njim takrat pomembnih ljudi, je načeloma skoraj v 99% zelo pozitivna. Ker takrat vse pohvalimo, takrat je vse krasno. Ne? Po se pa začne tam 3-4 leta, pa otroci začnejo sprašovati zakaj, pa malo so tečkani, pa da. Pol pride pa šola. A ste kaj hodili v slovenski formalni izobraževalni sistem? A ste? Kakšne povratne informacije mi dobivamo v formalnem šolskem sistemu o nas samih? Kako nas preverjajo? Z ocenami, s testi. Zdaj pa, jaz imam EMŠO, po moje najstarejši od vseh klele v teli sobani, a ne? Ampak ne vem, če se kaj dosti razlikuje, jaz imam 3 otroke, tako da en je 19, ena 15, klele sedi zraven, ta mačka je pa doma z babico zdajle, a ne, kaj je šele 10 let star, čeprav je zelo hotel pridati, ampak vse, kaj to bo daj drugič, to pa ni, to je pa sam za punce. A ne? Ampak povratne informacije tudi še danes so popolnoma enake. Test in v mojih časih je bilo na testu obkroženo z rdečo, kaj mislite kaj, tist, kar je bilo narobe ali tist, kar je bilo prav? Tist, kar je bilo narobe. Kaj pa je še danes obkrožen, kje ste tam mlajši, tamle gimnazike, ki vem, da ste, kaj je obkrožen na testu, kar je narobe ali kar je prav? Kar je narobe. Se pravi, avtoriteta, ki je v tistem času zelo, zelo pomembna, ampak res zelo pomembna. Vsi, ki imate otroke, točno veste, da v nekem trenutku reče, ne mami, učiteljica je rekla. Ne? In potem vidite, da vi niste več nič, ampak učiteljica je bolj ta glavna. Ne? Se pravi, kdo je avtoriteta, kdo je tisti, ki v bistvu daje samo podobo posamezniku? Učiteljica. In še vedno je enako. Ne? Pol pa pridete recimo v službo. Kdo so takrat najpomembnejši ljudje, ki nam kreirajo samo podobo? Šefi, absolutno. Ne? Šef je tist, ki vpliva na vašo, oziroma na našo karierno pot. In to, pa vem, da se tole zdaj le snema, pa da bo šel najbrž public, pa nekar gre. Ker leadership je moje področje, jaz smo tudi magisteri z leadershipa, veliko šefov učim, jaz se večam družim z menedžeri pa s takimi ljudmi. In nesporno je dokazano, tudi z raziskavami v okviru Evropske unije, slovenski šefi so najslabši šefi. Najslabši šefi, absolutno, absolutno podpišem, trdim, upam, da bom doktorata enkrat na to temo naredila, koliko jim manjka čustvene inteligence. A ne? Či zares, ker gre več ali manj za avtoritarni način vodenja, a ne? Se pravi samo, ti si izvajalec, sredstvo za dosega ciljev, kot človek pa nisi pomemben. Ampak če meni noben ne pokaže, da sem kot človek pomemben, kako ne se pol dobro počutim? Iz kje pa ne prije pol moja samopodoba? A ne? In v resnici jo ni. In jaz tukaj le gor, ko so mene poklicale, punce vam moram povedati, da ste mi dale fejst misliti, takrat, ker se je kao, mene so poklicale, mislim pa, aj to možno. Ok, lani, razumem, cilji, to do, action, biznis, dajmo. Ampak leto, samopodoba, zdrava samopodoba. A ne? A mi je zdravo samopodobo? Ja, ne vem, tam do 6. leta sem bila edinka. Ne morate si misliti boljšega. Najboljši prijatelji od mojih staršev niso mogli imeti otrok. Jaz sem imela 2 mamice pa 2 atija. To je bilo čudovit. Par 6 letih. Bum! 2 brata, 2. Eden bolan, grozen bolan, 10 mesecev en dan v kliničnem. Mami sploh ni bilo več. Ati je mogel imeti roke za unga. Torej, jaz sem ostala praktično sama. A ne? Kaj se je zgodilo z mojo samopodobo? Pol pa greš v šolski sistem, taka kršenje. Počili so te pridna bot, potruce, vse mora biti lepo, pa 5 moraš imeti, da te imamo radi. A ne?
In potem prideš v službo in zapadaš v ta kolesje, kjer itak so šefi glavni, in pri 27-ih, drage moje, so men šlauf rinal v želodec. Jaz sem bila stara 27 let, ker so mi šlauf rinal v želodec in gledala, kaj je narobe z mojim želodcem, kaj je z... In takrat sem se pa fejst vprašala, se je a je to zdaj to? Pri 27 letih, tudi če otroka nisem imela benga, pa sem bila že čist fertik. Pa so se pa začele dogajati očitno neke prave stvari, ker stvari niso naključne, se veste, ampak so naključ, torej direktno prav. V mojih časih, tam okrog 30-ga, so se začele dogajati take stvari, smo kakšne knjige za osebnostno rast, ki je videle, pa kakšen članek je bil napisan v to smer, pa nas je to malo potegnilo. In jaz sem se v tem mesecu zelo veliko pogovarjala, z mnogo različnimi ženskami, moškimi, prav na to temo. Kaj pa ti misliš o zdravi samopodobi, predvsem žensk? Kaj pa ti misliš o super ženskah? In en izmed zaključkov je bil tak lep. Ej, a veš, koliko mi je zdaj lažji? Zdaj mlajšim je bistveno lažji, veliko več informacij imajo, veliko več stvari, ki so dostopne. Mi včasih nismo imeli knjige z osebnostno rast. Jaz vam povem, da jih ni bilo. To je šele zdaj nekaj, kar je popularno, kar je tudi v bistvu dostopno, da lahko bereš. Pa skrivnost za mlade, pa to, pa skrivnost uspeha, pa uno, pa tretje. Tega včasih ni bilo. Tako da mene za vašo generacijo, tisti, ki ste mlajši, tako da ste 20 pa več let od mene, niti slučajno prav nič ne skrbi. Opa, a bo tole prišlo nazaj? Gospodič tehnik? A bom dobila nazaj screen? Okay. Se rošte so lepe, ampak zdaj vam bi nekaj narada pokazala. No in ker se naša samopodoba kreira čist izključno na podlagi povratnih informacij nam pomembnih ljudi, bi jaz zdaj rada, da nekaj narediva. Opsala? Aha, a ga dam jaz to kar naprej? Ne? A mi boste vi na štimu? Dobar. A imate sabo mobitele? Zdaj le ta trenutek bomo naredili vse nekaj zase. Imate sabo mobitele? Imate. Ok, vzemite mobitele ven. Zdaj le ta trenutek vzemite mobitele ven. Resno mislim. Ok? Zdaj le pomislite na 3 do 5 ljudi, 3 do 5 ljudi, ki vam v vašem življenju veliko pomenijo. Lahko je tudi mami, lahko je babica, lahko je najboljša prijateljica, lahko je to šefica, lahko je to, ali pa moški, kdorkoli. Rabite samo 3 do 5 ljudi, ki vam v vašem življenju res veliko pomenijo. In ker vem, da ste zelo, zelo hitre, boste zdaj le napisali točno tale stavek. Zdaj le napište, zdaj le pište, zdaj le, to je 5 sekund. Kakšna oseba sem in kaj ceniš pri meni? Zdaj le pište. Kakšna oseba sem in kaj ceniš pri meni? Zdaj le napište. Pošljite 3 do 5 ljudem, pa sam napište, sem na Kozmo konferenci, odgovor rabim v 15 minutah, prosim. Okay? Sem na konferenci, nujno rabim odgovor v 15 minutah. Okay? Kakšna oseba sem in kaj ceniš pri meni? Se znate hitro. Drr. Okay? 3 do 5 oseb, ki so v vašem življenju ta trenutek pomembne in katerih mnenje cenite. Okay? In pol kar odložite, pa nič več ne rabite. Rabim v roku 15 minut nazaj. Okay? Za vse lepe odgovore, danes smo kle do 7-8, ali ne vem kdaj, za vse lepe odgovore pridite mi jih pokazati, pa mi dajte enega hagija. Boste videli, kaj se bo zgodilo. A ne? Okay. Se pravi, s tem, zdaj, to ste naredili, to zdaj odložite. A ne? Ok. Če bo nazaj, a se ti za J, sam napište, ne, res rabim. Kakšna oseba sem in kaj ceniš pri meni? Zelo, zelo pomembno. A ne? Ok. Zdaj gremo pa še eno stvar naprej pogledati. Tole je v bistvu eno tako subjektivno mnenje. Jaz vam bi rada nekaj pokazala. Če se pogovarjamo o poslovni poti, o tem, kje smo lahko uspešne. Z enim grafkom se da to zelo lepo pokazati. Mi imamo neke izzive na delovnem področju. Zdaj se več o delu pogovarjamo. Smo pa vešče nečesa, nekaj znamo. In, a veste, kje smo mi dobre? Mi smo dobre takrat, ko smo klele vmes. Temu rečemo flow. Namreč, kaj se zgodi? Takrat, ko so izzivi v našem življenju preveč zahtevni za naše veščine, takrat prihaja do nekega stresa. A ne? Je čisto logično, jaz sem malo matematik, pa jaz rada vse stvari narišem, tako da razumemo. A ne? V primeru, če so pa naše veščine, če smo večji eksperti na nekih področjih, pa so naše delovne naloge, oziroma stvari, ki jih v življenju počnemo, premalo zahtevne, smo pa klele noter. A ne? In flow je pa točno tist. To je to, če bi šli zdaj otroke gledati, ne vem, če greste gledati v vrtec, takrat, ko uživajo, ko so noter v igri in jih potegne.
Takrat, ko sem v ravnovesju. Takrat, ko je točno tist, v čemer uživam, kar rada delam. Zdaj pa, ena stvar je pa pomembna. Prav, da bi mogli v življenju rast. A ne? En čudovit citat imam klele, ki ga ena gospa, gospodična gospa pozna, ki klele noter sedi. A ne? Don't go through life, grow through life. Kar pa pomeni, da je včasih fajn, da si dajemo malo večje izzive. A ne? Če hočemo na poslovni poti napredovati, slovensko delovno okolje je postalo izjemno zahtevno. Stroka je samoumevna, potem pa v resnici a ne, na tem veščinskem delu lahko marsikaj pridobimo. A ne? Na tem veščinskem delu je pa tisto, kar nam lahko zelo, zelo pomaga. In včasih si kakšen izziv postavil dodatno. Aha, ok, ampak zato moram pojačati veščino, če hočem nekaj drugega početi. A ne? Stalno rast, stalno se izobraževati, sam ne to pozabiti. Jaz ne vem, iz katerih strok ste, ampak žal v Sloveniji sta samo dve stroki taki, in to so zdravniki in pravniki, da njihova, kako ne rečem, da že stroka skrbi za to, da vsako leto grejo na kongrese, da imajo vsako leto dneve pravnikov, da vsako leto se izobražujejo in grejo naprej. Ne pozabiti, da tudi na vašem področju, karkoli že počnete, se zadeva nadgrajuje in gre naprej. Jaz ne vem, če veste, da včasih so pisali 10-letne strategije v firmah, pa 5-letne strategije, ne več. Sam še 2-letne se pišejo, ker čez 2 let bo že vse drugače. In ne moramo zdaj le predvidevati, kaj točno se bo čez 5 let zgodil. A ne? No, tako da se mi zdijo take stvari, take zelo lušne, da jih malo pogledamo. A ne? Zdaj, to so subjektivne stvari. Mal je pa že Tara tudi prej omenila. Jaz sem vam prej rekla, da pri 27-ih so mi rinili tistega hudiča v želodec in potem sem se trudila, pa 30, pa 40, pa 3 otroke, pa biznis, pa ne vem, koga še vse. Ampak naenkrat imaš občutek, da boš kar umrl. A ne? Ker je vsega preveč, ker je čisto vsega preveč. To, ko sem zdaj malo gledala, kako ženske stresno živimo a ne? In kakšna je tudi stopnja burnouta, a ne? Je zelo, zelo zaskrbljujoča. Zelo, zelo zaskrbljujoča. In je fajn malo vedeti, kaj in kako. In meni je ena stvar zelo pomagala. In sicer, kaj se je zgodil? Letos januarja me je zadel meteor. Dejansko me je zadel meteor. Bila sem v tujini na nekem manager coach izobraževanju za eno veliko multinacionalko, ko so nam predstavili v eni urci, da bojo pa zdaj vsi njihovi šefi in posledično potem tudi vsi zaposleni začeli uporabljati en poseben način komunikacije. Wow, jaz ti poslušam, vsi tisti, ki so meni blizu, vejo, da sem začela kar iz Pariza, sem telefonarla, mislim, kako je to noro, kva se klele dogaja, ne, kaj se je začelo dogajati. Zgodba je sledeča. Leta 77 je dr. Tabby Keller dobil ko rečemo v psihoterapiji, rečejo temu neka Nobelova nagrada, za prepoznavanje distress behavior, se pravi vnaprej nekega konfliktnega vedenja pri drugi osebi. Leta 78 ga je NASA najela in so v 20 letih razvili najboljši model, ki je ta trenutek preverjen. Ta trenutek je 10.000 kliničnih psihologov to vse preverili, in to je najboljši model, ki ga ta trenutek spuščajo tudi v poslovni svet. Mic po mic so začeli in meni to zelo všeč, da bomo tudi mi vsi ostali lahko tega, mislim, da bomo tega deležni, ker bilo je to kar nekaj časa zaprto v visokih akademskih sferah. Zdaj, recimo Apple je en tak tipičen primer, ki je to začel uporabljati. Zajedno so bile zadnjič na enem fenomenalnem izobraževanju design management, ena gospa iz Anglije predavala. In razlaga, ona je sicer čez dizajn to razložila in reka, veste, sem pa srečala na konferenci gospoda iz Apple-a in sva se rokovala in da mi jaz snemam vizitko in da on meni 6 vizitk in reče, zberte tista, ki vam je najljubša. In jaz sem samo tako, oh, hudo, ker Apple je na prvih referenčnih firm, ki to v praksi zelo uporablja. Jaz sem šla potem do nje, seka, vi veste, kaj je the story behind. Mislim, a so vam razložili? Ne, sam tako fajn entertainment je naredil in seveda iz cele konference sem sam njega spomnila. Super marketinška poteza, ne? Ampak v resnici je ona njemu povedala o sebi bistveno, bistveno več. In te stvari so zdaj res take zelo, zelo lušne. Zakaj gre? Zelo na hiter vam bo pokazala. A lahko špelca ti meni sam poveš, koliko imam še minut? 3 minute imam do konca. O, Jezus. Ok. Gre namreč za to, da obstaja, to sem vam že vse povedala, res najboljše firme to uporabljajo, gre za 45 vprašanj. Mi bomo danes, jaz to danes želim, ker želim to deliti, 5 vprašalnikov tudi podelili, tako da za gratis. To boste lahko, tamle proti smo simpatičnemu fantu, da je Andraž sam roko dvigne, da te bojo videli, tamle je eden, ko bo prštantku stal in mu boste sam noter dali, ker rabimo neko bovlo, pa da bomo pol na koncu ven ulekli, ampak fenomenalna stvar, kako sebe spoznaš.
tole sem jaz. Zdaj bo cel širni svet vedel, kdo in kaj sem jaz. V 100% najpomembnejše sta te dve fazi. Se pravi, to je človeška baza, base. To je način komunikacije in vzpostavljanja odnosov. Jaz se z vsemi poslovnimi partnerji objemam. Pri meni je važno, da se dobro razumemo, da si pomagamo. To je meni ključno. In vedno, ko so me učili, ta bot, to nared, uno nared, meni to ni šlo, to nisem bila jaz. Jaz se zdaj vem, zdaj sem dobila licenco, točno potrjeno, ker se to se izoblikuje do 7. leta starosti in se ne menja več, to tako je, kot je. Najbolj priznani psihoterapeuti se s tem ukvarjajo. Moja faza, base je tole, moja faza je thinker. Iz faze izhaja vsa motivacija v vašem življenju. Vse, kar počnete. Se pravi, jaz sem thinker, pri meni morajo biti raziskave, me slište, morajo biti številke, morajo biti struktura, morajo biti vse te stvari. To je način delovanja. Če se bo zahec, če imate okrog sebe v privatnem življenju ljudi, ki so vaša baza, se imate zelo lepo. Če delate z unimi, ki so vaša faza, ste izjemno uspešni, ker imate isto motivacijo. Tisti, ki so pa nad vami, recimo promotor je faza ljudi, ki so action, to do. Promotori so taki, stvari morajo biti narejene, hiter, a ne? Zgoditi se more. To so tisti, jaz imam recimo 100% energijo harmonizerja, to je moja bit. Če tega ni, če se jaz ne počutim dobro, jaz sem že tudi iz posla šla stran, pa se omaknila iz projektov, ker ni bilo dobro, ker ni fajn, ker niso prijazni. Ne? Ampak prej sem se sekirala, zdaj se nič več, to sem jaz, takšna sem in sem čisto v redu. Ne? Vse so še drugi ljudje okrog. Meni je pomembno za stvari miselne, razumske, ja, ne? Ne kar neki naprbližem, pa sej bomo, pa sej takrat. Za vas sem izkljala celo mapo, jaz sem en mesec spisala vse stvari, ko bom govorila. Struktura, red, more biti. Ne? Promotor, ja, 60% klečevice, to so odstotki, ki jih imaš na posameznih nivojih. Ne? Seveda sem tudi malo promotorja, stvari morajo biti narejene. Ne? Akcija, dejmo, narediti stvari, to je zelo pomemben. Mal sem rebela, rebel ni dobra, če bi rekla, da je to upornik, to v resnici ni. To so igrivi ljudje. To so, mene so poklicali, pridemo na konferenco, ja, se bom iluštan, mal se bom smajal, ful bo dober. A ne? Se pravi, to je ta motivacija, ki te potegne z tega konca. A ne? Persisteri so ljudje, s katerimi je zelo, zelo težko živim in zdaj razumem, zakaj. To so ljudje, ki imajo trdna prepričanja, trdne vrednote, so politiki, začenjajo vojne, a veste, mislim tako, zdaj zelo poenostavljam. Če bojo zdaj to slišali v Ninasini, da jaz to tako enostavno govorim, bojo zelo hudi, ker to je resna psihologija odzadi. Ampak, klele je lift, lejte, klele je lift in jaz se z liftom lahko vozim. In ko meni nekdo reče, Irena, pejt za en teden na dopust sama, pa jaz umrem! To teli lahko delajo, jaz imam pa eno uro masaže čist za dost, ker jaz nafilam svoje baterije imaginarja. Jaz rabim, veste kaj, ker sem najbolj zmatrana, da pridejo prijatelji nam domov. Ali pa da grem z babami na čvek. To mene nafila in vem, da me, res me, ali pa intelektualne debate, wow, ali pa akcija, dejmo, ali pa smejati se. Kleso, vse, kar imate nad 60, je ful mučno in to res drži. Vse, kar imate manj, pa ni toliko pomembno v vaših življenjih. Jaz točno vidim, zakaj se jaz nikoli z nobenim skor ne skregam. Skor z nobenim se ne skregam, okej. Okay. Me se v zadnjem letu življenje čisto obrne na glavo, tako da ja, sem se tudi kregala fejst. Ampak v resnici, klele, jaz persisterja imam čisto mal. Kaj to pomeni? Ko bo nekdo prišel pa rekel, ne, to mora biti tako pa tako, ne strinjam se, da. A veste, kaj znam jaz reči? Interesting. Tell me more. Jaz nimam potrebe, da se fajtam, ker jo nimam. Ker jo enostavno nimam. A ne? In te stvari, ki vam zdaj razlagam, so fenomenalno zapeljane v celo matematiko. Vi dobite najhujšo psihologijo ta trenutek na svetu, potrjeno na najhujših znanstvenih podlagah, na dveh straneh. Dobite svoj kondominium, to je hiška, in dobite matematiko. In točno vidite, kakšne percepcije. Pri meni gre 100% čez emotions, to je najbolj važen. 81 so misli, kaj so moje karakteristične moči, a ne? To, da sem senzitiv, da hočem imeti dobre odnose, pomembno je, lejte, kle boste videli, kako komuniciram, ne? Jaz sigurno nisem neka direktivna pa zahtevna, sem nekaj drugega. In najbolj pomembno je pa tole, kjer psihološke potrebe zadovoljujete v odnosih z drugimi. In jaz tudi v poslu, vsak dan moram imeti zadovoljen recognition of a person. A ne? In moja druga najpomembnejša je recognition of my work. Se pravi, če jaz to dobim, letim. A ne? In če bi to tisti, ki so bili moji šefi, vedeli, bi jaz letela tudi takrat.
In tole se meni zdi neprecenljivo v resnici in zato bi res rada, jaz sem s tem dobila dobesedno takrat license to be me. Evo, klele je, tkole je, ni božga. Z Johnom Perom sva sedela v Lizboni na konferenci, gospod starenih 75 let, z berglo, diabetes, neki si je špricu noter, se pogovarjava in po enih dveh dneh mi ene kolegica reče iz Belgije, ti, ja se vidi, dobro razumeta. Vse, kaj se je tako fajn, da je ta deda mraz, tako ful prijazen, nekaj, ti veš, da cel svet bere njegove knjige za transakcijsko analizo, on je dita prav. In sem jaz njega vprašala, sekaj, John, zdaj pa ti meni povej, a je kakšen boljši model? Zavedensko, zato, da se res poznaš, je rekel, ne, ta trenutek ga ne moraš najdeti. To, zato, ker je tok naprej, ker prepoznava distress situation, se pravi prepozna, jaz točno vem, kaj so moji driveri. Ne, vi jih klej niste najbrž videli, moji najhujši driveri, door to distress, je takrat, ko se jaz trudim, a ne, please you. In to je najboljša kombinacija za burnout. Harmonizer, bistvo je, jaz moram zadovoljiti druge. In to naredim tako, da sem perfect for you. In to je rollercoaster v katastrofo. A ne? Ampak jaz to zdaj vem. In se v nekem trenutku lahko ostavim in rečem, ne, fuck perfect. Ne grem se več. A ne? Ta trenutek je dovolj. Good enough, tole bomo naredili takole. Lahko pa jaz tudi dveh ponoč, pa do ne vem kdaj, pa do ne vem kaj vse počela. A ne? Ampak ko veš, kje imaš tiste svoje distresore, ki te pelejo nekam, lahko zelo z neko zdravo samopodobo greš naprej v življenju. Kar se mi zdi še pomembno za sodelovanje. A ne? Ena ključnih sporočil je, če hočeš, da te ljudje razumejo, talk their language. In v resnici vseh teh šest različnih ima bistveno različne jezike komunikacije. Bistveno različne. Zato je on od Apple-a to naredil tisti ženski, ker je točno vedel, kako mora on vzpostavljati relationship. A ne? Seveda tudi biznis, pol naprej. In ja, it's okay to be me. Točno taka, kot sem. Špelica, daj mi sam povej, a sem že čez? Sem že čez. Ok, ta prva sem, moram se držati, ker če ne bo vse narobe. Ok, najlepša hvala, me je veselil.